Ja in rekla, da je to najbolj topo objem s konjem. Sam je res, ker sem jaz to seveda testirala in je res, res lepo, kako konjo objameš. Ja. Ja, res je tako topo, malo toplejše, malo višjo temperaturo ima od človeka in je res odličen. Se pravi, ti hočeš reči, da je boljš konja objet, kot pa tipa? V bistvu, ja. Čist hladno je to povedala, si videl? V bistvu, ja. Ja, zdaj, ki je samska, ja. Radio 1. www.radio1.si